Šiškovih tržnicah me je zelo presenetila ta, me je presenetilo ogromno število strešnikov. Ko pogledaš streho, vidiš, da je, so monolitne, enako oblikovane, nič se ti ne zdi posebenega. Ko pa to pogledaš od blizu in mogoče celo zrišaš, vidiš, da gre za 27 različnih vrst strešnikov. Se med seboj razlikujejo ne samo po obliki, ampak tudi po teži, na primer. Najtežje je 70 kg, najlažje pa 9 kg pa pol. Mogoče ena tako zanimivost, ne, ki smo jo odkrili pri odkrivanju strehe, smo naleteli na dva strešnika, ki sta imela žig izdelovalca stavbenika Matko Curka. Matko Curk je pomagal pri gradnji oziroma je gradil tržnice. In svoj pečat je pustil na treh strešnikih. Tako da zdaj se zasigurno vemo, da je res on ta, ki je pomagal pri gradnji. Plečnikove tržnice so razglašene za kulturni spomenik državnega pomena in so varovane z odlokom o razglasitvi del arhitekta Jožeta Plečnika v Ljubljani za kulturni spomenik. Ohranjanje avtentičnosti in arhitekturne podobe spomenika in nadzor na to konzervatorsko-restauratorskimi deli izvaja Zavod za varstvo kulturne dediščine. Plečnikove tržnice imajo tudi z vidika turizma zelo velik pomen. Ljudje lahko tu Plečnikovo arhitekturo gledajo od blizu, vanjo vstopijo in tako začutijo njeno avtentičnost. Začutijo lahko, kako lokalno prebivalstvo živi s svojo tržnico, kaj kupuje, kje se srečuje in kakšni so lokalni in regionalni izdelki. Plečnikove tržnice so tudi del nominacije za vpis na UNESCO seznam.